Izhodišče za volilni program stranke Desus je, da bomo na volitvah zmagali in mi bomo našim volivcem predstavili zelo jasen program in ukrepe za izhod iz krize, v katerem se je znašla Slovenija. Ne gre samo za gospodarsko, finančno krizo, gre tudi za krizo vrednot, za krizo socialne države. Naš cilj je, da premagamo Janeza Janša. Mi mislimo, da je to dosegljivo. Treba vedeti, da stranka Desus ima izjemno visoko število članov, da imamo 207 občinskih organizacij od 211 občin in to je tista moč, iz katere lahko črpamo tudi, da bomo zmagali na volitvah. Zato pripravljamo ta volilni program, ki bo odgovoril na vsa ta vprašanja, ki tarajo našo državo. In mi menimo, da je potrebno najprej zmanjšati izdatke države, da je potrebno uravnotežiti proračun. Vidimo, da se vsak mesec zadolžujemo za dodatnih 200 milijonov evrov in seveda ob takem bremenu ni pričakovati, da bi lahko izšli iz krize. Kot stranka se pa mi zavedamo, da so potrebne spremembe, da so potrebne reforme. Stranka Desus seveda se povsem zaveda, da je potrebna tudi pokojninska reforma, ne glede na to pač, da smo nasprotovali pokojninski reformi, nasprotovali smo pa iz več razlogov, pač zaradi tega, ker je bilo ukinjeno polovično usklajevanje pokojnin, ker usklajevanje ni bilo tako, kot smo bili dogovorjeno, to se pravi 70% z rastjo plač, 30% z rastjo življenjskih stroškov. Videli pa smo, kakšen je bil rezultat na referendumu. Jaz moram še enkrat ponoviti, meni je ta rezultat presenetil. Jaz sem mislil, da je ta razlika bolj tesna. Stranka Desus seveda ne nasprotuje predčasnim volitvam. Če se bo najmočnejša vladna stranka, to je SD in predsednik vlade, odločil za takšno potezo, bomo pač mi te predčasne volitve podprli, ker mi imamo program, ker mi smo pripravljeni in ker mi menimo, da lahko stranka Desus tudi na teh volitvah zmaga. Jaz zjutraj odprem računalnik in vidim mlade, ki prihajajo v stranko. Recimo danes v 7:30 mi je pisal en mlad fant, mi je povabil na tenis partijo, 15-letnik, rekel, bi šel z mano tenis igrati. Verjetno bom res ta izziv sprejel, čeprav vem, da bom zgubil, zato ker ba je, da je peti v državi v svoji kategoriji. Ampak tako je, ne, iz porazov, brez porazov se nam moš naučiti zmagati. Če bomo zmagali na volitve, ni nujno, da bo predsednik stranke mandatar. Ampak iščemo človeka, ki bi imel kompetenco, da nas popelje iz te krize. In smo prepričani, da v Sloveniji obstajajo takšni ljudje. Jaz z imeni ne bi rad operiral. Ampak mi že začenjamo pogovore z nekaterimi ljudmi, za katere ocenujemo, da bi imeli to kompetenco. Naprimer uspešni direktor, ampak ne tajkunski, ali pa uspešni mednarodni finančniki in tako naprej. Tako da ne stavimo na to, da če stranka zmaga, mora predsednik stranke biti mandatar. Če bo situacija pripeljala do tega in da bo ta odgovornost naložena, bo pa pač tudi to prevzel. Ampak v prvi vrsti iščemo človeka, ki bi bil kos temu izzivu. Bomo ustanovili mladi Desus, glede na to, da se nam je pridružilo veliko mlajših članic in članov in mi menimo, da ravno je ta kader, ki bi lahko izvedel, uresničil volilni program, ki ga bo pač sprejel kongres 21. oktobra letošnjega leta. Ker mi se zavedamo, da samo program je premalo, potrebno je imeti tudi ljudi, ki bodo sposobni ta program tudi uresničiti. Tako da
Naše sporočilo je, da stranka Desus gre na zmago in mi v to zmago tudi verjamemo.